Albania! Dan 6. Pojsi smo se zbudila po dve nekaj košotora. Jutro v Albaniji, spali smo ko žvedi. Zdaj trkujemo vo peš do grške meje. Trikvec. Sice ni meso. Piknete. In pol pogledamo, ne, na Google Maps, jaz sem jo offline Google Maps naložen. Kira cesta je kaj glavna naprej, ne, proti meji. Ok, vrejo, tako desno je 4 km. Fajn, 4 km za zajtrk, pač bova prehodila, ne. Po poti se naučimo, ne, da se selotejp albansk reče skoč. Rabili smo pa seveda selotejp za rukzak. Ja. V dobeh rukzak je začela da spati. Dan 6, Elbasan. Da vidimo, če ima pršli. Tako po ene pol urce pripele en tip na kolesu, ki je znal angliško, rekel, da to ni dobra lokacija, da moramo iti nekam druga, moramo tukaj avtobus vzeti, pa iti na drugo stran mesta. Pogledamo, mi dva pač avtobusa je tako ne bo vzela, na Google Maps kukaj 8 km do tam. Ne bomo, bomo še štopala. Bomo štopala. In pol nama je še en drug rekel isto, za isto lokacijo, da ne gremo tja. Pa smo rekla, ne, ne, vse, še zmer smo dobila štopma pa še zdaj. Pol sicer nama je že, en nama je že vstavil avto. Ja. Sam je hotel dnar, nek stari. 40 evrov, nekaj takega ja, je hotel. Ja, ja. Hvala lepa. Mi 24 dni živima s tem narom. Po ene dveh urah, ful velik domačinov nas je že vstavil, ja. Nekateri so provali po albanski, kaj znamo zmeniti vse. Glavno smo pol rekla, ok, pač teh 7 km pa 7 km, ja. Bo šla peš. Spet na novo lokacijo. Se pa smo ptičen lebejo, mater. Točno tak. Vmes smo se še naučila, kak se reče no money po albanski. Točno. To ne ženske. Jolek. Jolek. Jolek, da smo bila opremljena z najno, z najim slovarjem, ki smo ga rabila. Ja, ležeš pozaj, ja. Ura je skorena. Danč nismo imela na menjega štopa. Prehodila smo pa okoli 10 km. Prijemo mi da končno tisto lokacijo, se spet pripravljamo, da bomo čakala dolg. Pa čakamo, mislim, da prve 5 minut je vstavil neka kolo najprej. Ja, ja, kolo pa nam je vprašal, če lahko pomaga. Jaz smo rekli, težko, si na ni placa, ne. In pol pa se ostavi en avto. Elbasan, here we go! Hello. Bila neka Italijanka, ko študira v Albaniji, yeah. Neki. Far further, okay. Dalje. Pol na poti do tja rekla, da imaš eno vilo tam, ne. Tak... Smo že pričakovali, da naj bo povabila, ja, ne. Ampak ne, v redu, v redu, v redu. Ne, se je bila ful prijazna, da reč. Thank you very much. Thank you. Pa je še ona rekla, če še vpraša one naprej po albansko, pač če za najin prevoz, sam so si rekli, kao ne gremo kar štopati. Tista vas je izgledala pa kot nek tak Texas, res tak. Prispeli v Elbasan. Folk je še kar prijazen, že ne 4 ali 5. Ko nam ponudil čike. Pizda, ko nekaj dima, ne? Se ga bi zakajala tukaj za dobro. Vsak nekaj ponudi, najprej te pele, pol ti še nekaj ponudi. Bom zaspala, pa dobro. Tole je situacija pr Niku. Aha, to je krožnik. Tole je situacija pr men. Tak da ta stran je že zavezana. Tale bo še mogla biti. Naslednje mesto, pod, se pravi čujem, Pogradec, brez daja. Še štopat nismo orgi začela, pa, se pa že čujemo neko trompeto spet ja. Iz zune strani, pa en tole dela. Super, pičimo. Tuf, bal punta to noter, gremo za Pogradec. In se je kar nekaj razvil ful boljši dan, kak je bil začetek, ko smo 10 km hodila. Albania! Pogradec! Pogradec! Which one country is tough for you? Montenegro, Albania, Slovenia? In potem smo gotovila, da ona dva sta prišla iz Londona, Marta v Londono trgovino. Šla sta pol dol, čez Evropo z avtom, pravila sta v dveh dneh 8 jurjev, nekaj malega. Nama sta se smejala, ko smo rekla, da imamo 10 evrov na dan budžeta. Ja.
ona dva pa se z nekimi Mercedesi furata pa to. Ampak to je to, to je čar. To je čar tega. What a view. In je rekel, da naj čist do Pogradca ne more pelati, ampak lahko na pol puti, ne, ker gre po enega kolega in je dal tam na eni bencinski ven. Na 10 km pred mestom. Ja. In midva se njim panike, ima že štopala naprej. Midva so sedema spet tam v senco, roke ven, pa za nama en, hey you guys, where you going? Ja, enko je tanko. Ja, itak v mesto, ja, lahko grete zraven, se zmenimo. Onda da sta ova pa Šveda, ja. Brata. In pol nama je po poti, ko naj je pelal, ne, je rekel, da prvo naj pazima na denarnice, da ful radi kradejo. Mm. Drugo pa, da ženske ful imajo radi svoje turiste, da pridejo. Pol sem pa rekla, grejo na plažo. Na plaži si ti zalimo ruzak. Še van je ruzak. In ne, to ni žep, to je lukna. Se bo to inženir, doktor Nik, špace skupaj. Tako bala. Zbaliro svoj ruzak. Veši, da bo dal? Ne. On cel se ne porabo. E, pa je začel počas sonce dol. Že bil čas, da gremo. In kam zdaj, ne? Ja, mi smo šla v neko trgovino, ki je bila te trgovine zgleda tak čist po domači vse. Ja. Tak ona ti na kalkulator razračuna pa na konc. Južna. Jajce. Testa cela izjahan na neke podrte bajte ob strani. Še slabi kot slovenske ceste. To je naša ladja. Plujemo sicer proti nevihti. Tamle sem probal kempat, če bo preč folka. In si začnemo postavljati, planirati kamp. Smo šla v tisto kabino gor, tiste ladice lesene. Takle še odrežem, da se ne vidi kopnega. Evo ga, plujemo. Kapitan, kam plujemo? What the fuck, do frosa tukaj previje, pa fukne plenico na tla. Zelo dobro vprašanje, zgleda nekdo. Rambo. Ne, pa nič pa še malo. V kabini delamo južno. Trace sicer ne moreš pilati, tole bo tuna z jajci. Gle se dela nedeljsko župo, pa je. Pa knor kocko si dal mater? Jasno, da, ja. Super. In voilà, v novi kuharski vdaji kuharmo po Balkanu z vsemi sosedi. Nam je Nik skuhal prelepo tuno z jajci. Nik, tvoja ocena? Ocena do 10-12. 12. Poj so se otroci, so se hoteli z rami igrati, jih nismo gor spustili, ali pač, ker smo jedla. Pač, še pa smo rad Mirko jejalo. Ja. To, kar so pri nam mušice, tole gor komari. In tole vse naj danes čaka. Tak da, eno oče naš bima zmolila, pred gremo spat. Pa en centimeter pipsa vse posod. Nam so že tak naseka. Smo že mislili, da bo tudi tle problem, da bo preveč folka, sam so šli pol, so se spravili. Smo se malo na stran tudi midva dala. Prvo smo mislili, če zram igral biti, ne, pa smo se na stran dala. Ja. In je začel ful pihat, tak začel se oblačiti prvi dan, da smo imeli bo slabo vreme. Prej nikoli nismo dala tega waterproof ponjave čez. Ja. Da smo pa rekla, da boma sma sklini zabila prvič, da smo tukaj zabijala šotr, da ne, ne bi odnesli. Ker je že pa malo pihal, ja. Pa smo mislila, rajš tole naredno. Rahlo pihlja, pripravlja se na nekaj. Pa noč je bila tako malo bolj nemirna, skozi pihal. Ja. Je pač ok, jaz imel malo predsotka tudi in je skozi bil feeling, pa se je slišal tako, da bi en zadrgo odpiral, da eni vkol hodijo. Tako da je noč je bila tako bolj malo spanja. Ja, tako pol. Ampak ja. Smo preživeli. Ja. Jasni dan.